Posnetek ali katerikoli njegov del ne predstavlja naložbenih priporočil, naložbenega svetovanja ali nagovarjanja k investiranju. Vsebina je izobraževalna, osebe na posnetku pa svojo udeležbo ne priporočajo nobenega specifičnega produkta, storitve ali ponudnika. Varčevanje z majhnimi vsotami je kot ustvarjanje umetnine. Vsaka majhna poteza prispeva k celotni končni sliki tvojega finančnega uspeha. Zdaj, kako pomembno je redno mesečno varčevanje in kako se ob vseh življenjskih stroških tega lotiti? Damir, pozdravljen. Zdravo. A je potrebno za vstop v svet investiranja imeti že dokaj polno denarnico ali za to dovolj recimo znesek, ko damo za eno ali pa rečemo 2 rundi? Vlaganje v sklade je zelo fleksibilni produkt in definitivno ni potrebno imeti veliko denarja, ker lahko z manjšimi zneski pridemo do veliko denarja. Ja, ampak življenje je drag, ne? Zdaj, kako varčevati, da se na koncu nabere en lep kup denarja? Se popolnoma strinjam, res je težko privarčevati večji del denarja. Moje mnenje je pa tako, če mi načrtujemo finance in vodimo evidenco prihodkov in odhodkov, se da določen znesek dati na stran in iz tega nekoč zraste veliko. Konec koncev tudi majhni zneski, majhni prihranki se seštevajo, ne? Ampak kakšne pa so prednosti tega varčevalnega načrta? Kar nekaj prednosti ponuja varčevalni načrt. Ena izmed teh je tudi ta, če bi jaz sam varčeval in bi vsak mesec, po domače rečeno, določen znesek vložil v štumf, ali bi varčeval pri klasičnih produktov varčevalnih v banki, a ne vem, ali bi bil toliko discipliniran, da bi to naredil vsak mesec, ali pa da ne bi celo kakšen mesec, kakšen znesek ven vzel. Jaz bi ga ziher zagonil. Jaz tudi. Varčevalni načrt ti pa omogoča redno mesečno vplačevanje, kjer ti banka recimo 18. v mesecu prenese 50 evrov na varčevalni načrt. Kakor je že Einstein povedal, obrestno-obrestni račun je najmočnejša sila. Obenem pa poskrbiš, da zaščitiš svoje prihranke proti kopnenju oziroma inflaciji. Ampak koliko je zdaj velik ta vložek mesečni? Da ne zgleda, pol pride ata domov pa reče, familija, žena, otroci, ne hodimo več nikamor, noben dopust ne pride v poštev, doma se držimo za pečjo, ata so odprli sklad. Se pravi, tle čisto odvisen, koliko časa varčuješ in do kam želiš priti. Če mi varčujemo za namen pokojnine, da je naš cilj pokojnina, potem res lahko z manjšimi vložki pridemo zelo daleč. Jaz bi rekel takole, par 10 evrov ali pa recimo 50 evrov, lahko bi tudi tako rekel, od 5 do 10% osebnega dohodka bi bilo idealno. Največ varčevalnih načrtov pa je sklenjeno nekje za 100 evrov. Ampak zakaj so mesečna vplačila boljša kot pa letna? Recimo, da na leto, ob koncu leta pa pač damo denar noter. Moje mnenje je sledeče, kar se tega tiče. Se pravi, tisti, ki že imajo določena sredstva in jih nimajo namena kratkoročno porabiti, je meni najljubša oblika kombinacija obeh. Torej, enkratno vplačilo s kombinacijo mesečnega vplačila, to pomeni, ne vem, od 5 ali 10 tisoč evrov enkratno in pa 50 oziroma 100 evrov mesečno. Tisti, ki pa še nimajo določenih sredstev že nabranih, pa vsekakor priporočamo, da začnejo z varčevanjem čim prej, 50 ali 100 evrov, in tudi če imajo kdaj kakšna določena prosta sredstva, jih lahko kot enkratno vplačilo kadarkoli dodajo zraven. Recimo, jaz sem svojim babicam in dedkom, ko je imel otrok rojsten dan, povedal, da ne prinesel kar denar, in potem smo mi določen znesek investirali v varčevalni načrt. Tam si seveda tudi kupil legice, mimogrede, Lego je tudi ena izmed začimb portfeljev vzajemnih skladov. Ja, definitivno 50 evrov na mesec manj boli, kot pa da moraš naenkrat dati 600 evrov. Ne? Ja, pa tukaj pride do izraza tudi metoda DCA. Kaj to pomeni DCA? DCA metoda pomeni dollar cost averaging oziroma metoda povprečnega stroška. Pri tovrstnem vlaganju je zelo pomembna doba varčevanja, doba vlaganja. Običajni pojav pri temu je pa rast in pa vmesni nihaj, kar pomeni, da z vsakim mesečnim vplačilom, ko ga vplačamo, se znesek vplačila pretvori v točke oziroma v enote premoženja, v vrednosti enot premoženja. In nihaje smo rekli, da so običajen pojav, in takrat, ko vrednost točke se zniža, mi kupimo več točk premoženja, se pravi, se naše premoženje povišalo, kljub temu, da se je cena znižala. Pa tudi, ko pa cena zraste, mi kupimo sicer manj točk, vendar profitiramo na tistih točkah, ki smo jih kupili že prej. Tako da na dolgi rok se izkaže, da smo kupovali po povprečni ceni, in temu se reče metoda DCA oziroma metoda povprečnega stroška.
Ker govorimo na dolgi rok, ampak živimo človeku se marsikaj zgodi. Kaj, če se nam zgodi neka neprijetna situacija, da nujno rabimo denar, a mi denar iz sklada lahko vam poberemo kadarkoli? Tako je, če mi varčujemo za določen cilj, je dobro, da sledimo temu cilju. Do nepredvidene situacije pa lahko pride kadarkoli. Torej, če jaz varčujem za en cilj, škoda bi bilo podirati oziroma izplačevati iz tega, ker se je nekaj sredstev že nabralo in tukaj pride do izraza obrestno-obrestni račun, o katerem sva danes govorila. Za nepričakovane situacije pa dobro imeti poseben fond. V primeru pa, da drugega izhoda ni, pa lahko kadarkoli delno ali v celoti si sredstva izplača vlagatelj. Investiranje pravijo, da je kot trening za denarno olimpijado, čeprav na koncu ni medalje, je vsak vložen cent zmaga. Damir, najlepša hvala za vsa ta pojasnila in kaj, gremo na zmago, ne? Gremo na zmago.